Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ali radi raziskujete, pa ste hkrati preveč leni in bi radi raziskovali kar s kavča? No, pri tem vam lahko pomagata naša Rok in Luka, ki Ljubljano raziskujeta za vas. In tokrat sta raziskovala mesnine. Preverimo, kaj to pomeni. Lep pozdrav spet v vaši najljubši rubriki Raziščimo Ljubljano in Luka me je danes pripeljal v enega svojih najljubših kotičkov, ne Luka? Res je, res je. In to je tukaj na Ljubljanski tržnici, zraven Mesarskega mostu, ne, kako zelo primerno, kajti usedla sva se v Kodila Gurmet. Ne, kaj pomeni Kodila? Ja, to je ime, ne? Ja, mi Kodila izprek Murja in oni delajo res imenitne šunke in narezke, ja. Salame in marsikatere druge mesnine. Prejšnji sva imela falafel, pa imela sva jabučka, pa zdaj pa če spejmo straight to the point, gremo dom. Pa če sem iskren, ne, danes je tak dan, da sem si rekel, kaj pa če se najprej malo usedeva, ne, ja. Pa sprobava samo različno ponudbo od enih naših ljubljanskih gostincev. Tule, no, drugače iz Prekmurja, ampak so Ljubljani že prav domači, kajti jaz sem redno hodim po narezke in hladne mesnine, ja. Pravi salame, pršute, šunke. No, preden Luka je postal že čist mehak, ampak še vedno bova šla svojim tem raziskovalnim duhom, lahko rečeva. Še vedno bova izbrala iz vsake šunke po kakšne dve rezinci, ja. Potem bova pa izbrala tisto, ki se nama najbolj dopade. Seveda tukaj lahko izberete vse sorte, se pravi cele narezke, vse sorte. To je ponavad dober, ampak če bi pa mogel recimo ene salame vzeti, eno kilo, katere bi? Eno kilo salame, ja. Katere bi? Jaz bi verjetno te z bučnimi semeni. Zdaj že malo strokovnjak, si en korak pred mano, ker res ja, redno ja. Sem jo zahajal. Če boš daj punco pripeljal, a veš, imajo tudi kakšen aha, dober vinček, aha, tukaj. Na zdravje, živijo. Na zdravje, da se malo osveživa, na tale, se je kar mokr dan, ampak vseeno, a ne. Ja. Bom imel pa jaz prednost to, po moje, da bom lahko malo bolj objektiven, ne. Zaradi tega, ker ti imaš že malo ustvarjeno mnenje, jaz sem pa tukaj le v Kodili danes prvič. Prvič, no potem pa upam, da ti bo tako všeč kot meni, grem pa jaz preveriti, če je naj narezek že ja, pejdi, ti si tak domač, ne. Če bom jaz tja prišel, bojo vsi, oh, kdo ste pa vi, ja, ja, ti bi pa, aha, no, spet no, tako kaj zmeri. Že grem. No, pejdi, ja, čeprav je zanimiv, zdaj ta, to ne, kaj se reče, tako kaj zmeri. Zadnjič mi je en kelner govoril, da zdaj so bili en let zaprti in pride stranka na prvi dan, ko so odprli po enem letu in reče, viste kaj, tako kaj zmeri. Tako da, Luka, aha, maska, a ja, si jo dal že gor. Ja, mas, sploh nisem šel noter, ja, sem samo pomahal čez vrata. Aha, in kako kaže, opala. Ja, zdajle pride in nama bo še povedal, kaj vse je gori, tako da jaz bom mogoče mikrofon odpel. Živjo, živjo. Dobar dan, živjo. Izvoli kar, kar na sredo. To je nešto maš prekmurski kruh. Zdaj, če ste prvič pri nam, a ste že bili kdaj pri nam? Jaz še nikoli. On še nikoli, ne. Spod je naša kar redna stranka. No? Ja, je povedal, ja. Nas bomo vam pripravili malo naših mesnin. A se boš kar sem le usedel pa nama povedal. Aha, a mikrofon? Tako, evo, tako da se bomo mogli slišati. Kuhana šunka, potem smo najbolj znani, pa tudi mislim, da je najboljša daleč na okol, to boste tudi vi povedali. Pa imate pečeno šunko, fino šnito, to je sušen kare, prekmurska šunka, geografsko zaščitena mesnina, se pravi prva mesnina, ki smo jo izvozili na Japonsko. Zanimivost, prva mesnina v Sloveniji. Pa smo pa še dali malo zraven tole mesnata slina od mangalice. Siri so izpod Pohorja, domači slovenski. To, da ščistimo jezik pred ja, vsako. Ja, paleto, pol pa imate še luštov paradižnik, tudi prekmurska stvar. Ja, izrazito pred... Pa, salama z bučnimi semeni. Salama z bučnimi semeni, res, tako, ja. Ne, to ima to semena, res najraje. Bučna semena in predvsem prekmursko, ne, potem res za diši po prekmurju, ne. Ja, diši po prekmurju imamo tudi našo blagovno znamko, kjer, se, kjer so vsi mali kmeti združeni pod eno panogo, tako da se tudi podpira. Slovensko pa lokalno, ne. Ja, jaz komaj čakam, da to preizkusim, res, ker verjamem, da Luka ne bi bil redna stranka, če ne bi bilo res dobro, ne, ker Luka ima zelo tak
prvovrsten gurmanski okus, lahko rečemo. No, lepo. Ja, sej, če hod k nam, mislim, da je nekaj na tem. Ne, upam, da se me kje razumeli čez masko. No? Seveda, ja, jaz mislim, da se lahko pogledamo to. Ja, na Ljubljana TV. Ja. Ljubljana TV. Bomo vse poslali. Ja, bom. Vse poslali, pa sigurno bomo še kdaj prišli. Ja, brez skrbi. Bo ta dej, ko bo ta dej še enkrat v hiši. Ja, bo ta dej, še malo bo znovu povedati. No, lepo se imejte, grem jaz delat nazaj. Če pa še kje rabite, pa sam se zadernem. Najlepša hvala. Hvala. Hvala lepa. No, z veseljem. Wow. No, to je bilo pa evo, plus točke že za postrežbo. Ne, ne, no, seveda, ne, moramo ja. Mečko zvedati, kaj bi ti jaz znal povedati, a veš, ne. A si zapomnil drugače? Zdaj vem, da tale je zaščitena, ne, ta zaščitena prekmurska šunka. Ja, na japonsko so jo izvažali. Pol ta je kuhana, ta je pečena. Ta je malo panceta, slanina varianta. Ja, precej taka špehasta zgleda. Tako, ja. Pol klele mava salamo z suhimi semeni. Z bučnimi semeni, ki so tudi suha. Suha, ja. Ki se jaz zmotil, ki so tudi suha. Pa še fino šnito, ne, kar je pa v bistvu file, svinski file, ne, ali ribica, kot nekateri to poznajo, posušen na način pršuta. Lahko jaz to tudi bliže malo pokažem, pa še nekaj sira izpod. Že, če ne drugače, za dekoracijo malce, ne. Kakšen narezek, kakšna plošča. Rok danes mislim pa, da bova res uživala, pa saj vedno uživava, ko pripravljava tele najne prispevke, kaj ne? Prav, a greva midva se vsem lotiti tega, kar malo sistematsko? Sleva se sistematsko lotiti. Ja, Deva, tudi on je začel s kuhano šunko, ki velja slovi za tisto... Kodila je s tem v bistvu začela, kakor je sleva. Aha, no Deva vsake eno rezino tele kuhane šunke. Tega smo res precej pojedali v velikonočnem času, ja? Ampak zdaj je že nekaj časa minilo od tega, tako da je meni spet zadišala. No, pa dajmo probati. Taka. Fina, ne? Sočna je. Sočna je, ne? Ampak ni pa premastna, ne? Ali kako bi rekel temu. Ja. Sočna je šunka. Dostkrat imamo tole šunko, ki je malo bolj suha, sploh tista, ki ostane malo del časa, ki že dolgo od tega, odkar so jo skuhali, se mi zdi, da se tako malo posuši. In tudi tale maščoba zraven v bistvu zelo dobro naredi. Malo maščobe mora biti, ne, ker največ okusa se vedno skriva v maščobi. Ne? Zelo v redu. Klasična kuhana šunka, ampak dobre kvalitete. Vrhunske kvalitete. Kruh imajo tudi odličen, ga pečejo kar tukaj, ga dopekajo, tako da je vedno svež. Tale sir, pohorski, imajo odlično izbiro sira tudi. Poltrdi sir. Daj poltrdi, ja. Neka emmentaleriš. Ja, varianta, ja. Ne? Jaz bi mogoče predlagal, da nadaljujeva, ker sta samo dve šnitki, ne, kakor sem jaz naročil. Tegale lardo, ta tako rekoč, ne, te fine pancete, ne, ki je bolj skor sama maščoba. Ja. Ne, ampak tam se največ okusa skriva in to se mora na jeziku kar stopiti. Jaz sem vedno drugače malo skeptičen pri teh pancetah, lahko rečem, zaradi tega, ker nisem prevelik ljubitelj, da je pa sam masno, ampak... Ampak to se kar stopi. Dejmo se stopi, slanica te nežno poboža po jeziku, ne, malo je slano, skoraj da rahl prekajen okus, ne. Ja, zelo dober. Glede na to, da je res večino maščobe, ampak je meni, ne bi tega bi jaz tako malo zazraven. Ja, sej to je ene, vedno dve, tri, ne? Tako malo zazraven. Par šnitk tega, da si dve osebi razdelita, malo za okus, lahko se daš to tudi samo na kruh gor. Zelo je zelo fajn kruh popečti, da je še topu in potem tanko rezina. Da se še malo stopi tega, ta maščoba. Da se ta maščoba kar stopi, da je praktično prozorna rata. To so te fini užitki. Ne pa peva, jaz mislim na mesnino, ki je edina slovenska mesnina, ki je bila izvožena na japonsko. Deželo vzhajajočega sonca, Lukam. Deželo vzhajajočega Nipon, kakor oni rečejo. Aha. Da vidimo, če je... In tale,
Tale je meni zelo všeč, ne? Ker je tako kot pršut, samo ni čisto tako posušena. Ne? Lahko pokažem. Kaj pa je razlika med tem pa pršutom, Luka? Kaj, ti si bolj strokovnjak za mesnine, lahko rečem. Jaz mislim... Ampak res je tanka, to mi je všeč. Tudi pri pršutu lahko rečem, da mi kar zamori, če je malo debelejša rezina. To pa ne sme biti na debelo narezan. Ne, ne. To mora biti vse na tenko narezan. Zdaj, tale predvsem ni tako izrazito močno sušena, kakor klasičen, naprimer, kraški pršut, ne, ali tale gorička šunka, ne, če se ne morem. Ta je prekmurska, ne, ta je pa potem gorička naslednja, ki je pa bolj v klasično smer gre, se pravi, veliko bolj zorjena in bolj sušena. Ma pa meni ta res izvrsten imeniten okus, ker nekako... Viš, kaj meni všeč, Luka? Jaz sem zdaj, ja, ampak viš, kaj je tu dober? Prvo je res taka mehka, krhka, in ni preveč slana. Pršut se mi zdi včasih, da je kar malo preveč zasudi, no. Samo pa ni, jaz sem že marsikateremu mesarju drugemu prinesel kakšne mesnine za probat in so bili vsi navdušeni in so tudi rekli, da ni presleno, ne, ker sol je v glavnem konzervans. Ja, ne? Ampak zaradi, ne, zaradi soli doskrat meso zgubi vkus. Tako, ne, pa ne sme biti prerožnat meso, ne, če nekateri dajo zraven to roza sol, ki je za konzerviranje in potem tudi meso dobi tak, ne, recimo kuhan pršut, ne, kar je v bistvu kuhana šunka iz trgovine, vakumsko pakiran, ne, zdaj kar neke znamke, ima veliko bolj rozasto barvo, ne, bomo pa naredili enkrat seveda malo daljši prispevek v Kodili z njihovimi strokovnjaki, ne, vem, bodo res vsako mestino še predstavili, ne, mi dva so vseeno razložili. Jaz še bolj kot ti, se bolj lajično vseeno lotevava, ampak tako, morda... Mi dva so prišli ten fin kotiček tukaj odkrit, ne, kjer se lahko sprostimo, nekaj popijemo, nekaj pojemo, opazujemo tržnice, ljudi, ki kramljajo, se zabavajo, ne, tu na Ljubljanski tržnici, tu je življenje doma. Bova potem na koncu še malce zasukala kadar, da boste videli, kako res, kakšen lep razgled na Ljubljansko tržnico je. Prav, mogoče lahko to zdaj naredimo, potem pa se poslovimo in gremo na hitro v oglase. Tako je, zdaj le moramo pravšen čas za oglas. Ja, grem še pokazati, kakšen je razgled, ka to je tudi en čar. Tako, Rok, ti pokaži razgled, jaz bom še malce jezik ščistil in se vidimo po oglasih. Z Rokom sva ukodila gourmet tule v Ljubljani pod Plečnikovimi arkadami, kjer se dobre mesnine dobi, no pa tudi odlično vino in odlično kavo. A ja, moram pri vinu reči, da minister za zdravje opozarja prekomerno piti alkohol, lahko škoduje zdravju. Zato mi dva samo en kozarček. Kozarček, za zdravje. Ja, pa da ima šunka boljši okus. Da ima šunka boljši okus in ravno sva probala tole prekmursko šunko. Značilno, svetovno znano. Ki jo izvažajo celo na Japonsko. To pa še jaz nisem videl. Ja. Pa še zelo dolg čas, ja hodim sem, ampak s tem... Premal se pogovarjaš, Luka. Pa tako, ampak kot ste videli, ne, v prvem bloku nisva midva nič naročena, sva čist sama prišla, ne, pa se vse klele hiter zmenila, da je moj en narezek, niti sva rekla, s kjer je televizija sva, ne. Zdaj nas pa nikoli navja več pozabil. Ja, ampak odvisno, kaj bova rekla, pa vsakmu primeru naj ne bojo, no. Tale je pa zdaj pečena šunka, če se ne moti. Dobro. Prav pečen pršut, tako rekoč, ne. Tale pa zgleda res fini. Jo, jaz mislim, da bova imela kar težko izbiro, že zdaj vidim, Luka. No, kako? Malo po dimu že, za dišina, ne? Res je, ja, res je, ja. A misliš, da je dimljena? Je malce dimljena, je pa sigurno, ker je pečena. To se nedvomno peče v kakšni peči, kar na drva. A misliš? No, to morala vprašati tudi. Ampak znam je. Po teksturi? Podobna kuhanji. Kuhanji, ja. Ne, zelo podobna kuhanji. Vendar močnejšega okusa, za odtenek bolj slana, tudi morda. Meni iskreno, jaz imam rajš tole, malo bolj intenzivno mi je. Ja, jaz sem tudi vedno bolj ljubitelj pečenega pršuta, pečene šunke kot kuhane, ker ko šunko kuhamo v vodi, jo s tem seveda tudi malo razsolimo, nekaj okusa definitivno gre tudi v vodo. To je pa dobro, tisto vodo moraš še za kaj drugega. Za kakšno juho. Kakšno repo ali pa kaj tam razkuhati. Zdaj, Slovenci nismo tako ljubi svinske juhe, takor vem. Med tem, ko v Aziji, na Japonskem, je pa svinska juha, to je to, brez tega ne gre. Japonci bi rekli umai, kar pomeni dobro. No, vidiš, še to se bomo naučili. Dobar, tudi
takole bi rekel, danes Ljubljana je res tak živahno vzdušje. Ne? Živahno vzdušje v Ljubljani, kar nekaj ljudi je na tržnici in to radi vidimo. Ja. Da mesto spet začenja živeti. Da zadiha spet. Zadiha, smo tik pred prvomajskimi prazniki, čeprav danes prvi in drugi maj ta leto spadajo na vikend. Ne? Pride tako ampak, leto. Ne? Ampak kaj moremo? Ne? To je pa ena mojih bolj priljubljenih stvari, glej njihova salama, aha. Suha salama z bučnimi semeni. Jaz obožujem. Ja, bom. Jaz obožujem bučna semena. Ja, pa njih imaš tudi pašteto z bučnimi semeni. Ja, sem rekel, to pa kdaj drugič. Ne? Izvolim. Pa tatarca delajo sami. Pa lej, kako so lepo na tenko narezali. Ja, že, da se skos vid. Da se skos vid, da pokažem bučna semena. Vidim. A vidite, kako se bučna semena lepo vidijo noter in tale njihova salama je res odlična. Priporočam vsem ljubiteljom suhih mesnin. Dejmo probati, dovolj govorjenja. Zdravje, ja. Dober tek. Dober tek, boljš, ja. Močen vkus začin po suhi salami, tako kot se spodob. Začilno. Mogoče sem pričakoval, da se bo bučna semena malo bolj čutil po vkusu, ampak... Pridejo malo za tabo, kakšen koček ima več, pa še malo manj, definitivno jih pa začutiš v teksturi. Ja, ja. Ne? Mečkan za hrusta. Imajo pa tudi odlično salamo brez bučnih semen, ki je morda za odtenek bolj poprasta, pa njihov kulen. Pri njemu te vedno mečkan zapeče. Ampak tako je prav pri kulni. Zelo dobro. Meni je... Suha salama že samo po sebi na najboljših mesnin. Ne, tako. Jaz sem Gorenc. Pa nesemo to v hribe, suha salama, dilce narežemo, ne. Tako da to je meni to, no. Ampak je res kar tak, me kar presenetil, kar močen vkus začim, no. Ampak daleč od tega, da je to slaba stvar. No, še dobro. Ja. Daj bi pa je mogoče nadaljevala s fino šnito, kot jo imenujejo, kar je pa v bistvu nekaj vrste pršut iz svinjskega fileja. Iz ribice, kot nekateri aha. poznajo. Aha. Se pravi... Ne iz noge, ampak... To je tudi meso, ki je izven kategorije ne, pri prašiču. Ne. To je daleč najbolj kvalitetno meso pri prašiču. In kako se prav trga se tako lepo? Gleda, suha, vidi se praktično čez. Ne. Lepo se strga, nežna, ja. Voljna. In tudi najbolj lahko rečemo bleda barva. Najbolj bleda barva, ker je tudi ta kos prašiča način, najbolj bled. Ne? So, zato je tudi izven kategorije. Zdaj, kaj to pomeni izven kategorije, Luka? A je tako dobro, da je izven kategorije. Aha, okay. Da to ima že svojo kategorijo. Ja, ja. Ne, to je pa nekaj res. Skoraj škoda s kruhom jesti. Sploh ne govoriti, Luka, no. Ne. Kruh bolj za spuca. Dej vam malo uživati v tem, aha. lepo prosim. Se tih je več šnitk, lahko vsak dve šnitke. Jaz mislim... A do zdaj te je bila ta? Ta mi je bila kar res tako, res. Ker se prav stupi se. A ne? Ja. Pa je v bistvu samo meso skoraj, ja. malo maščobe ob strani, skoraj samo meso. Ampak se stopi. Tako nežna mesnina. Ja. Jaz se spomnim, kot otrok nisem niti maral kraškega pršuta, na primer, teh suhih, ker mi je bilo trdo, zavleč, presuho, ne, pa tako. Zdaj so pa take pršute delajo v Sloveniji, pa šunke in sploh prkodili, da se to kar topi na jeziku. Res. Ravno prav slano se mi zdi in tudi nekaj, se mi zdi, da nekako so vsem malo začinali tole, no. Da nekaj začimbe so. Ja, bi rekel, a misliš? Sov je definitivno, ni pa dvakrat zareč, da ni še kaj drugega zrad. Ne? Ima pa svinsko meso veliko svojih nijans, okusov, visto kako je pripravljena, ne? Od nekih oreščkov, ki jih lahko kušamo notri. Ker nekateri zdaj celo že zorijo svinsko meso. Aha. Evo, kaj boš ti probil. Zorjen svinski kremenatic. Boš na kravo kar pozabil. Reko, ma ne bom jaz teh kavboj stekov več jedo, dejte mi sam zorjeno svinino. In kje se pa to da dobiti? Ha, to tem pa enkrat drugič no, pejo, no, do mesnih strokovnjakov. Skos me malo matraš, tako le. Ja, ne more ti vseh mojih skrivnih kotičkov izdeti. Ne. Na enkrat. Pa nikoli več ne boš rekel, da se bo Luka tu najboljši je, kadar te povabimo nekaj pojezi. Ja, no, ampak vedno znova presenišaš. Čakaj, nisva še čisto vsega poskusila, ne, da ne, tole imamo še. To je pa... Aj prav pršuta tole. To je pa gorička šunka njihova. Aha, gorička šunka. Kar pa je v bistvu, ne, vidimo, ne, da to je pa veliko
bolj podobno, ne, že pršutu. Ja. Ampak tudi zelo voljna in imenitna mesnina. Meni je pri kodeljih mesnina predvsem to všeč, da so tako nežne, tako voljne. Ne. Brez trude se jih je, topijo se na jeziku, ne, njih treba prežvakovati. Ne. Joj. Jaz mislim, da danes sem prišla na eno najtežjih nalog, bi rekel. Je težko si eno izbrati, ne, v deset. Ker tale gorička šunka mi je pa res mi ima tak, sploh ne vem, kako reč, no, ampak kot pršut, ampak mi je mečkam boljš, če sem iskren, če zdaj primerjam z nekim kraškim pršutom. Velikrat, ne, saj nedvomno se kakšen kraški pršut definitivno lahko kosa s tem ali ta s kraškim pršutom, vedno je se odvisno kje, ne, pa tako, ne, ni, vseeno to ni tako masovno pridelave in izdelava, čeprav se je pa kodila že prav lepo razširila, ne, če na japonski zvaža. Ampak ja, nekaj minut časa še imava. Jaz bom tole kar tale gorička šunka. Sam, ko rečeš besedo šunka, si ne predstavljaš tega. Ne vem, če ni pršut, ne? Veš, da, če rečeš, da je pršut, ne? Da mora biti pa na določen način prav izdelan in določeno število časa, ker morda ta niti ni toliko časa sušena, ne? Ali zorjena, da ohrani več. Več svoje naravne mesnate vlage, ne, in s tem tudi več okusa, čeprav to bodo morali pa strokovnjaki iz kodile povedati. Enkrat, en intervju. Ja, ka Ata kodila je tudi znam po temu, da celega bola vrti. A res, tako, ne. Tu mora priti, takrat, ko bo. To pa da cel proces posamo. To se pa naroči, pa, a od tega, ko ga je ščok, pa je vse. Ja, Maša pa, Maši pa Gali ne bi bilo najbolj pogodo, če bi bil. No, no ja, ampak. Tale narezek bi bil prav imeniten, moram reči. Menilo bova v miru pojedla do konca. Se morda skregala še za zadnjo rezino. Tele. No, Rok, ne vas dele. Še kamava večino stvari, samo lardo sva cel pojedla, tako rekoč tole njihovo maščobiko, slenino. Bučna salama, korektna, dobra. Ja, bova ja. Enkrat prišla sam salame sprobavati, ja. Imajo še malo več, pa kakšne paštete še. No, dajo paštete, v pašteto tudi dajo bučna semena. Zanimiv. Noter, ne. Pol sva imela kuhano šunko njihovo. Ne. Pečeno šunko. Pa pečeno šunko, ki je bila dobra. Pa pol prekmursko pa šunko. Prekmursko, to, ko izvažajo na japonsko, ta je meni zelo dobra. Pa gorička, ja. Nekaj bolj pršutasta, pa seveda tale file. Ja. Svinski file, posušen, fina šnita, kot jo imenujejo. In to je bilo pa res fino, tudi tebi, Rok. Ne? Ja, mislim, meni je bilo. Če bi se res mogo zdaj za eno stvar, da je rekel, zdaj mi pa pet dek tega mi dejte za sabo. Bi se verjetno res za fino šnito. Za fino šnito. Ampak drugo mesto, in ja? Predvsej blizu ne boš verjel, gorička šunka. Ne? Gorička mi je bila še boljša od prekmurske. Res. Tako da bom jaz kar tole goričko. Zvoli. Ampak no, jaz, sem jaz iskreno pa, bi pre prav zapomenil. Ja, ja, da ne govoriva zdaj kakšne krive vere. Ampak če bi pa res sem prišel, bi pa rekel, dajte mi kar en mešan narezek, ker je fino kombinirati. Tako. Pa dajte mi še tale kruh z ocvirki, ma rečka sveta. A, tele mali, ne, z ocvirki, ne, pa kakšne pletenice imajo fino. Rač pa vrtanek, tukaj imaš vrtaneka, ki je taka pletenica, fin, lepi, beli kruh, ki se k vsemu prileže. Tako da upam, da sva vam pokazala, tako jaz Roku, kot midva obama vsem vem, kje si lahko privoščete hiter, hiter odih z imenitnimi mesninami, malce pokramljate. Narezek, to je za družiti se. Kole pa malo poklepetati, noben ne gre zdaj na narezek, zdaj se bom pa najezil. Ja, ja. No, to ne, ne, čeprav so se čist fino podkrepili. Ja, ja. Nama nič ne manjka. Recimo, jaz ponavadi pridem vsak petek sem, pa rečem en narezek za dve osebi tam neki, dam okrog 10 evrov in pol se dva dni bohotiva z mojo drago. Tak, pa mal pikneš, mal malo tako, pa štetke, in da tole zraven, ne, da takole malo, malo občuduješ okoli ljudi, malo pokramlaš vrhunsko. Pa to je življenje, pa še sonce je ravno kar posijalo. Marička sveta, Luka, hvala ti, no. Hvala tudi tebi, Rok, da si mi delal družbo. Midva vam želiva lepe prvomajske praznike. Tako. Radi se imejte, veliko se smejte, predvsem pa dobro jejte. Tako. Na zdravje. Živijo. Se gledamo.